Paruch. Papirni scout. Scoutski zbiralček. Zbiralni scout. Papirni scout. Da pomagamo naravi. Zato da bi bilo treba čim manj dreves. Da ne pravimo okolje, da ne pravimo tudi dreves. Da pomagamo gozdu. Da ne rabimo sekati tudi dreves. Da delajo ga v papir. Predelajo ga v papir. Nekaj en meter, pol. Dva metra. Deset petrov. Kaj velik? Nismo pripravili kontejner velik 3 metre, kaj pričakujemo od vas, da prinesete veliko papirja. Hvala. Kakšen meter pa pol. Meter. Kakšne 2 metra? 3 metre. Skor tako ena hišica majhna za orodje. Ja, nekako takole, pa tako, pa tako. Dolge pa kakšni 4 metre. 26. aprila bomo imeli zbiralno akcijo papirja. Pridite, pa prinesite papir. Če imate kaj papirja, da ga prinesete 26. aprila pred župnišče. Pridite vsi 26. aprila na zbiralno akcijo papirja. Pozdravljeni v studiju Razposajeni smrčki, Šetjerni 1. Piskati je zdaj veliko kriva, zato bi vas prosili, če zberete čim več papirja. Zberite papir in ga prinesite 26. 4. in prinesite čim več papirja.